Dobrodošli v novem videu. Tokrat bomo govorili o najmočnejšem kosu orožja slovenske vojske. Letalo Pilatus PC-9M hudournik oziroma originalno PC-9. Veliko ljudi govori, da propelerska letala, ki jih ima Slovenija, niso nič vredna, niti sposobna za moderno bojišče. Takim ljudem rečem, da imajo prav, odvisno v kakšnem pogledu jih gledajo. Tokrat bom razložil, kako velikega pomena so ne samo za Slovenijo, ampak tudi za moderno bojišče. Pilatus PC-9M hudournik je nadgrajena verzija šolskega vojaškega letala PC-9 švicarskega proizvajalca za potrebe slovenske vojske. Nadgradnjo sta opravila slovenska in izraelska podjetja, ki je vključevalo podaljšano hrbtno plavut, kar se hitro opazi od ostalih letal istega razreda, izboljša stabilnost letala in močnejši motor, ki omogoča hitrosti do 600 km na uro. Največja nadgradnja pa je možnost letala za izvajanje bojnih nalog. To so omogočili s pritreditvijo nosilcev orožja pod krili, ki omogoča 6 točk za različno orožje, ter za nadgradnjo in dodatkom bomo rekli bojnih inštrumentov, ki omogoča uporabo orožja. To je letalo, ki je bilo že zelo dobro v smislu opreme namenjeno za usposabljanje vojaških letalcev, naredilo v še boljšo letalo, usposobljeno za zračno podporo. Zdaj, kakšne zračne podpore pa je zmožno? Opcij ima več. V slovenski vojski ima glavno vlogo, poleg nadzora zračnega prostora, podporo kopenskim enotam. Ima možnost pritreditvije težkega mitraljeza različnih vrst, kalibra 12,7 mm s povišanim številom nabojev na minuto. Ta je uporaben pri uničevanju pehote ter lahkih oklepnih vozil in utrdb in tudi v določenih primerov helikopterjev. Za uničevanje močnejših vozil oziroma bolj oklepljenih in utrdb ter česa koli na tleh ima na voljo nevodene rakete Hydra kalibra 70 mm v paketu po 7 raket. Na voljo je več različnih bojnih glav, za kakršne so potrebe, ampak najpogosteje se uporabljajo visoko eksplozivne. Na to ima še Hydra rakete v večjem paketu, po 19, ki nudijo v bistvu močnejšo moč oziroma večjo moč v večjem številu. Na to skočimo na bombe. 120 kg nevodene bombe Mark 81 omogoča bombardiranje vsega, kar je vidnega na tleh. Večje 230 kg Mark 82 bombe pa še v večjem obsegu. Na voljo so tudi manjše. Vsekakor najmočnejši kos orožja slovenske vojske. Bombe Mark so sijaj Pilatusa. Lahko jih nosi po 6 oziroma približno 1200 kg bomb, ki so lahko lasersko vodene zaradi določenih nadgradenj elektronike, kar omogoča natančno zadevanje ciljev. V vseh pogojih. Na voljo je še vadbena oprema za rakete zrak-zrak v obliki simulatorja ter podobno, kar nima direktnega vpliva. Seveda ima tudi zaščitno opremo proti izstrelkom, kot so izstrelki proti raketam, po ameriško rečeno flares, prevod v slovenščini požarki, ki enostavno raketo odvabijo stran s toploto, ki jo že sam Pilatus malo proizvaja zaradi propelerja, kar je še ena od prednosti od reaktivcev. Verjetno se nekateri sprašujejo, zakaj propelerje in ne reaktivce. Sta dva glavna razloga. Pri obeh je cena. Prvi je cenejše usposabljanje, saj se pilot lahko v smislu opreme usposablja skoraj enako, kot da bi bil v reaktivnem letalu, a z izjemno cenejšo ceno. Drugi je opravljanje kopenskih bojnih nalog, ki jih lahko enako kot reaktivno letalo, spet z veliko cenejšo ceno. A nosi malo manjše število oborožitve zaradi šipkejšega motorja, ampak to se ni izkazalo kot šipkost. Saj v vojnah, v Afganistanu in drugih delih so se vedno uporabljale ameriška propelerna letala Super Tucano, ki so podobna kot slovenski hudournik. Izkazali so se za zelo izjemne oziroma učinkovite, so vse naloge upravili brezhibno. Pri kopenskih bojnih nalogah je propelersko letalo v določenih primerih boljše od reaktivnega. V količini orožja seveda ne. Je pa v sami podpori enotam boljši. Kako se verjetno sprašujete? Možnost hitrejšega ponovnega napada se zaradi manjše hitrosti in boljše okretnosti
ne potrebuje dolgo časa, da se ponovno postavi v pozicijo za napad. Saj reaktivna letala na splošno zaradi velike hitrosti potrebujejo več časa in prostora, da se ponovno obrnejo. Ter dalje časa lahko nudi podporo, saj potrebuje oziroma porablja manj goriva in zaradi manjše hitrosti lahko kroži okoli svoje enote, kar poleg tega, da več čas opazuje okolico in je pripravljen nuditi pomoč, tudi moralno nasprotnika napade. Se verjetno ne bi bilo prijetno dolgo časa videti letalo s 1200 kg bomb, ki enostavno kroži na mestu. Ali je Pilatus dober, je odvisno v kakšnem pogledu in namenu se ga gleda. Za usposabljanje in delovanje na kopnem je izjemno dober. Zračne spopade ne toliko, razen za delovanje proti helikopterjem. Vsekakor za Slovenijo so dobri in v prihodnosti, če bi se iskala zamenjava, bi to lahko bili najnovejši Pilatus PC-21, se reaktivna letala na splošno se Sloveniji ne splača kupiti zaradi manjšega zračnega prostora in na splošno visoke cene.